na tej tekmi sem bil kar uspešen in se ful vesel. Ne glede na to, da ima še zmeren hrbol od udarca v Kranjski gori. Ne vem, res sem vesel, da sem uspešno končal dirko in da nisem slučajno spet se polomil ali pa kaj taza, ker pri meni je to kar pogosto ratalo zdaj. Ne vem, dirka mi je bila všeč, pač črn trn z Rhaverjem, oba prva spet na stopničkah. Ne vem, tekma mi je bila všeč in prva tudi.